Mislim zdaj, lepo zdravo v novi epizodi podcasta Znotrno zven, kjer bomo tekli danes. Pa jaz sem prepričan, da jih bomo tudi slišali. Slišali bomo o teku, pa tudi tak feeling imam, da jih bomo tudi slišali tako sicer, kot tako ljudje kot tekači. To, kar z nami je v tej epizodi, posameznik je precej kritičen. Vedno se mi zdi, da je en korak pred dejanskim stanjem, mogoče v nekih športnih trendih pa dogajanju, ker vedno znova, pač, ko jaz njega spremljam, oziroma Gašper pozdravljam, Gašper Predanič, ko te spremljam, ko berem, kaj počneš, vedno mislim, ok, kaj pa zdaj on počne, pa za nekaj časa izkaže, da je pa to v bistvu tako, že kar veliko ljudi to počne, oziroma da je to nek nov trend, ki ga ti v bistvu nema, ga vedno prvič vidiš, a ga vedno prvi zaznaš, ali kako je s tem zdaj pri tebi? A si tako študiozan, a je to čista sreča? V kakšen trendu govorijo? Ne vem, konkretno pri tebi sem prvič videl, da se ljudje kopate v hladni vodi. Ne? Ni bil ta Wim Hof, ne? Ni bil ta, kaj tebe uvedel v to, ima tudi en... Emil Ledenko. Ja, on te je, ampak jaz sem pri tebi to prvi izvedel, ne, da bi naprimer... Ne, pa tudi neke nove pristope k teku pa k gibanju. No. Naprimer, če začneva na začetku, zdaj sem že malo zabluzila, ampak sem pripričal, da bo naprej zelo strukturirano vse skupaj. Ko smo mi do pred leti, ne vem, če se spomniš, v Novem mestu nastopala tako na TEDx-u, si imel ti predavanje, v bistvu nastop, ki je požel zelo velik simpatij, kakšno prezdignjeno obrv, pa zagotov potem zelo, zelo pozorno poslušanje. Govoril pa si o riti, oziroma o zadnici. No, o zadnici, da bova korektna. Dej nam ti povej, kaj je ta fascinacija v bistvu z gluteusom maximusom. Je ena izmed delov zadnične mišice. Ne? Ampak ja, zadnično mišico ve, zakaj imamo. Ne? V bistvu, kje so zdaj mi dva? Na njej. Ne? Na njej, tako, torej, ja. V večini primerov imamo zadnično mišico, zato da se udobno usedemo in sedimo v hotelu, doma, na kauču, v pisarni, v avtu in podobno. Ne? Ampak če pogledaš malo evolucijo človeškega, bom rekel, razvoja ali pa dam primer mesečnega otroka, ki se počasi začne plazati, kotaliti itd. in potem ostane. Ne? Zakaj je zadnična mišica tako zelo pomembna? Ravno zaradi tega, ker je ona ena izmed glavnih mišičnih skupin, ki naše telo po konci drži. Torej se konc konca bi lahko rekla temu, upire naše gravitacije. Ne? In če bi se ljudje malo bolj zavedali, pa ne govorim samo pa sami tekači, ampak to splošna ciljna skupina živečih ljudi, kot si ti in jaz in vsi tisti, ki naj poslušajo, zakaj je zadnična mišica to pomembna, bi konc konca lahko ugotovili tudi zato, ker nam pomaga pri boljšem funkcioniranju, manj bolečinam v ledvenem delu, manjšim poškodbam kolen, gležno in skratko vsega tistega, kar se ljudje dejansko tudi obadajo. Ne? In omenila sva, oziroma ne, če si omenil, mrtva zadnica, zakaj to še nisem, ampak glih sem imel v rokavu. Sindrom mrtve zadnice. Sindrom mrtve zadnice, res je. Idealen ime za bend, mogoče bi bil. Ampak dobro, lej, to so resne zadeve. Ja. Mogoče sem kratka beseda o meni. Jaz sem pač, kot sem na začetku rekel, zelo keep it simple because it work. Ne maram strane, ne maram bullshita, zato ker dejansko se komplicira na vsakem nivoju. Zakaj bi kompliciral, če niti osnovne zastopaš? Ne? In tisti, ki mi, ali pa tisti, ki mi še bodo, ali pa ti, tudi ti, recimo, ki si omenil, pri meni so stvari zelo enostavno narejene, je pa dejstvo to, da moraš malo razmisliti, zakaj so tako narejene, ker konc konca tudi vsak človek, ko nekaj prebere, lahko pri sebi nekaj konkretnega najde, na katerem koli nivo je to športni nivo, poslovni nivo, ampak vedno se vračamo k sebi. Ne? In dejstvo je to, ne, da ja, zakaj konc konca pride do te mrtve zadnice in je to, ker niti ne vemo, zakaj in kako jo konc konca uporabiti. Ne. Če mogoče dve besedi o mrtvi zadnici povem, ja, naša zadnična mišica oziroma naša posteriorna veriga mišic, ki se nahaja na našem zadnjem delu telesa, je že to en velik minus, da naših zadnjih mišic ne vidimo. Ko se pogledamo v gledalo, ponovadi vidimo sprednje mišice in tudi veliko lažje jih v bistvu z njimi komuniciramo. Drug problem tega pa je, da ker je naša zadnjična mišica, če damo temu reči, ta L položaj, ko sedimo, je v raztegnenem položaju. In dam nekega posameznika, ki sedi 8 plus 10 ur na dan, je ta njena mišica zadnjična vrščas v raztegnenem položaju in ona nima več informacije, kako se mora skrčati. Ne? In če govorim recimo, kako se človek zrna, se zadnjična mišica skrči, zato da dobi nek suport, ki ga lahko konc konca seveda nek posameznik,
ki ni izključno vezan samo na športno aktivnost, tudi pri hoji, pri dvigovanju nekih bremen. Vsak dan, rečemo. Vsak dan, ja. In potem seveda prihaja do teh, kot sem že na začetku omenil, teh težav, ki jih pač vsi imamo, eni prej, eni kasneje. In se potem začnemo malo bolj sprašvati pri sebi, kaj da fakt moram pa pri sebi spremeniti, da bom lahko izboljšal. Oba dva veva, ne? Če nas nekaj boli, lahko vzamemo tableto 2-3, lahko vzamemo še mogoče še kaj hužga, ampak če se imaš malo rad, si boš rekel, ok, bom najdel mogoče nekaj bolj prijazen, bolj spoštljiv, pa enostaven način, kako lahko nekaj izboljšaš. In kaj se da izboljšati, naprimer, človeku, kaj reči človeku, naprimer, ki se pač more prezedeti toliko pa toliko ur. Ne? Naše življenje so pač vzeli usmerjena k tem, ni to pač stvar naše izbere ali kakorkoli, ti pa v bistvu zdaj tudi upozarjaš pa na posledice, ki temu načinu življenja sledijo. Ne? A je to šport, mislim, zagotovo je to šport, kakšne so naprimer neke vaje, ki, s katerimi lahko krepimo, kakšen je način, da preprečimo ta sindrom in da zadnica zopet zaživi. No? Mogoče preden ti odgovorim na to vprašanje, bi te rekel, pač, kakšna je razlika med živalmi, pa med nami, ne? Živali imajo nagon, ljudje imamo zavedanje. Ne? Mm-hmm. In ko se človek začne zavedati, mogoče neko zavedanje v dnevno bazo svojih ritualov, pa bom rekel nekega fokusa, 8-urnega, da je reč, gledanje, pa se reče, ok, zavedam se, da se lahko na 45 minut ostanem, se sprehodim, mogoče naredim kakšno 2-3 vaje, karkoli, grem malo stran telefona, spijem kozarc vode, karkoli takega, ti bo že to veliko pripomogel. Mogoče to, da namesto lifta vzameš stopnice, ali pa da bolj pogosto greš peš v službo, avto postiš nekaj izven mesta, pa se sprehodiš, ali avto postiš podobno, že to je veliko. Mm-hmm. Ampak bom tako rekel, ne, ljudje smo po naravi, verjetno se boš strinil z mano, ne, zelo, zelo lena bitja. To je eno vprašanje, ki ga imam preštiman ga, ja, tudi zate, ja. In to je en taka, bom rekel, prvi korak tega. Ne. Potem pa seveda, ja, lahko vzameš šport, lahko vzameš ostale aktivnosti, ampak bolj kot ti je vprašanje vzeti kaj, je bolj vprašanje, zakaj to vzameš, na kakšnem nivoju si ti v tistem momentu. Če si ti kot človek ful pod stresom, pa če greš ful pod stresom v šport, to ni ok. Mm-hmm. To je v bistvu se zdaj kar v bistvu nekako prešla v sindrom. Če si namotil si v enom podcastu, tega lahko imenujemo, no, v Roblekovom, Zagreti za tek, en shoutout, ne, damo. Govoril problem vsakdanjega Jožeta, nekaj tazga sta imeli, mislim, da sta takoj poimenovala, mogoče tudi kako drugače, ampak je pač Jože, ki ugotovi, da se premalo giba in potem začne obsesivno trenirati, laufati, stremeti k rezultatom, ampak s čemer pa ti se ne strinjaš najbolj? Ne? Ne morem se. Zakaj se ne morem strinjati? Čisto enostavno zaradi tega, ker mogoče par besed o sebi. Zdaj sem to še, okay, še nisva začela. Ne, kar o sebi, seveda iz tebe skava. Sam zato, da boš lažje razumel. Nisva te še predstavila. Torej, okay. Trener, osebnost, osebni in pa, pa še skupinski, nekdani športnik, torej atlet, hokejist, kolesar, še kaj? Kolesar, potapljač na vzrak, na dih. Pa tudi poznavac, bi se rekel, zelo študiozen tip, ki se v bistvu zadeve iz športa zelo povezuje z vsakdanjem življenjem, kar mi je pri tebi zelo kul. Pa direktno poveš, torej pokažeš na probleme in jih tudi, kot smo lahko videli, osvetljuješ. Ne? In en izmed težav je, kaj vidiš, ne, tudi si me danes opozoril, je ta stres, ne? Stresni faktor, ki lahko v bistvu zaradi stresa začnemo laufati, kolesarti, in pademo še v hujši stres. Ne? So neki baloni, če se prav spomnim. Preden ti odgovorim na balon, bi mogoče rad sam razložil, kaj sploh stres je. Stres ni negativ, niti ni pozitiven, oziroma stres obstaja kakršen koli že je, mogoče samo naše dojemanje tega, ampak kako naše telo deluje? Naše telo deluje na podlagi dveh živčnih sistemov, da bomo lažje zastopali, eden je zelene barve, drugi je rdeče, torej zelene barve tisti je simpatični, parasimpatični, rdeče pa tist, ki bom tako rekel, fight and flight. Zakaj ga imamo sploh rdeče barve? Če pogledamo pradavnino, ki je nekdo lovil, pa ga je lev napadil, je se mu je adrenalin dvignil, zato da je on pred levom šel. In takih levov na današnjem, bom rekel, zmešanem svetu je na vsakem koraku totalno preveč. Zaradi pričakovanj, zaradi rezultate in vsega skupi. In potem seveda prihaja do teh notrnih, bom rekel, stanj, od bolezni, obsesij do, ne vem, raznih, bom rekel,
napačnih vzorcev, ki jih pri sebi imamo in podobno. Ne? Po drugi strani pa ta zelene barve tisti, zakaj ga ima, ne? Ko se mu pa reče rest and digest, je pa seveda namenjen temu, da se telo v tistem momentu zregenerira, spočije, ker konc konca ravnovesje neko homeostazo telo rabi. Ne? In problem je to, da smo ljudje, če se ne začnemo zavedati pri sebi, bistveno preveč časa v tem rdečem okolju. In človek, ki je ves čas v tem rdečem okolju, seveda je potem pride do, bom rekel, slabših dihalnih navad, bom rekel, prevelike stopne stresa, puls se poveča, hormonska slika se poslabša, hormoni adrenalin se ves čas sprošča in seveda pride potem tudi do slabe regeneracije in se potem tak človek reče, jaz pa rabim šport. Ne? Jaz pa mislim, da ni rešitev v športu, ampak je rešitev bolj kot ne, da se vrneš k sebi pa malo pogledaš, kaj boš spremenimo v življenju, da boš lažje potem šport dolgoročno gradil in ga tudi delal. Torej, če te prav razumem, opažaš pri nas, pač se osredotočiva na Slovenijo, ja. Da so v bistvu že začetki, s katerimi se v bistvu rekreativni športniki lotevamo stvari oziroma že sami začetki utegnejo biti napačni. Seveda. Mislim, lih to sem hotel reči, pač moja osnova je bila atletika. Ne? Uh-huh. Jaz sem se atletike zelo profesionalno loteval, čeprav nikoli nisem bil na nobenem profesionalnem nivoju, ampak sem bil v profesionalnem okolju, kjer sem konec koncev videl, kako profesionalni športniki trenirajo. Tudi sam sem bil primoran, ne bom rekel primoran, ampak želel sem imel, sem treniral res veliko. Uh-huh. Obdobje 10 let, ampak moja sporednica je bila taka, ne? Bolj, ko bom treniral, močnejši bom, hitrejši bom, dokler se nisem sesul. In ko sem se sesul, sem rabil 1 leto pol časa, da sem se sestavil nazaj in sem pač videl, da ta pot ni več tista. Ne? In potem sem začel manj je več, bolj pametne stvari delati, več regeneracije in podobno, da sem lahko potem tudi do boljših rezultatov začel prihajati. Ker jaz bi rekel, kaj ljudje pozabljamo na igro. Mhm. Čim začnemo rezultatsko primerjati en nivo nečesa, tak rezultat moram doseči, zato ker so mi starši rekli, zato ker mi je, ne vem, partnerka rekla, partner, bla, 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 bullshit, ne. Pa kaj ga kolega dosega. Kolega in potem stres si daš, ne. Ampak uh-huh. Po drugi strani, če pa ti pogledaš, ali pa če se postavimo mi do vlogo dveh starih mihcev, ne, ki sta stara 3 mesece ali pa 3 leta, ne, uh-huh. Kako dojemamo, ne? Igra je, ne? Igra, skozi igro se človek razvija oziroma otrok, ne? In ja, bolj, ko boš skozi igro začel dojemati samega sebe in predvsem šport, definitivno boš napredoval, več užitka boš imel, manj poškod boš imel, manj stresa boš imel, pa tudi bom rekel, dolgoročni rezultat bo bistveno boljši. Ampak kako se tega loteti, če imamo stravo? Kaj, če imamo? Stravo, ja, pa odseke, pa tako naprej. Ne? Mislim, veš, kaj ti hoče povedati? Ne? Okolje pač od nas nekako zahteva, kad ti začneš, ne vem, laufati, kolesarti ali kakorkoli, da si takoj upet, a veš, potem imaš pa hkrati imaš tekmovalce, ki dosegajo, imaš videe, ki gledaš, imaš neke zglede, ki te vlečejo. In pa se vprašaš, česa sem pa jaz, ne, pa 40-ih, ne, zmožen narediti, oziroma kako sem pa jaz dele lotu pa dokazal, ne. Mislim, se s takimi napravami popolnoma nič ni narobe. Ne, zagotov. Če tako napravo uporablja zdrava oseba v glavi. Če pa tako napravo uporablja nekdo, ki bo pa dejansko skozi smeril vse stvari, zna pa prije do problema. Problema, kot sem ga prej naštel. Ne? In ja, žal je tako, da živimo v svetu kapitalizma, kakorkoli obračaš kapital je tukaj, ne, nekak denar svetla vedar, ne, in se pač ljudje kupujemo stvari za to, da se lahko mogoče na nek način tudi poistovetimo z določenimi blagovnimi znamke in tako dalje, kar s tem ni nič popolnoma narobe, ampak tudi moj pristop, recimo, naj si bo na personalnem ali pa na rekreativnem nivoju ali s tekači ali s katerimi drugi, čim manj srane na sebi. Zakaj? Ker želja je, da človek čuti samega sebe. Okej. Okay. Dam primer, recimo, enega dneva nekoga, ki si reče, danes je imel ful težek dan, prejšnji dan sem ful slabo spal, žena sem se skregal, zdaj bom šel pa teč. Ne? In on si danes v glavi napiše na list papirja, oziroma na list papirja si napiše, dan želim steč 10 kilometrov. In jaz ko pravim, list papirja je samo bel papir, kjer piše nekaj. Ta list ne ve, kako se ti v tistem momentu počutiš. Ampak on bo to vse naredil, ne? Ker si je tako rekel. Zdaj pa on bo še to štopil in si bo dal neko zeleno kljubico, I make it. In to ni cool, ne? In ravno to je težava tega, ker potem pride do vseh preobremenitev, s katerimi se človek sooči takrat, ko ga live dejansko oran ko seka po hrbtu. Kakšne so pol neke te posledice, če se nepravilno lotimo
pač športa, če izhajamo iz nekih izhodišč, ki so stresne, bomo temu rekli, pa obremenjujoče. Kaj se s takim človekom lahko zgodi oziroma kaj naredi, da se temu izognemo? Mislim, lahko se mu zgodi, da je najhujša stopnja nek burnout sindrom. Mhm. To je to. In potem bo prišel do nivoja, ko bo rekel, nekaj moram spremeniti. Lahko se zgodi to, da bo začel prehitro trenirati zaradi prevelike začetne stopnje motivacije, ki jo trenutno ima, ker sam veš, ne, bolečina je lahko zdrava v obeh primerih, ker ko nas nekaj boli, bomo nekaj spremenili. In bolečina je ponovadi čustvena bolečina. Ko so ljudje mogoče, bom rekel, predebeli, se slabo počutijo, bo rekel, ok, nekaj moram spremeniti. In tak človek lahko vidi nekoga na YouTube, kako on to dela in ga to seveda zmotivira. Ne? In on to dela mesec, dva, tri, sam tak človek ne bo dolgoročno znal, kot sam tudi večkrat pravim, dejansko konsistentnost, rešta je, mali ljudi pa zna dobro delati na dolgi rok, ker se prekure v prekratkem času. In je potem treba videti, ja, širšo sliko je treba razumeti. Ne? Širšo sliko, prej sem jo vprašal o teh dveh balonih, ne? Če smem. Dam recimo primer enega balona profesionalnega športnika. To njegov balon je pač njegov okolje, njegov life. Ta profesionalni športnik živi v tem okolju, ki ga pač ima v smislu njegovega profesionalnega športa, kar pomeni, da drugega časa, ki ga pač ima, ga vlaga samo sam noter. Pomeni, da bo spal, imel dobro prehrano, regeneracijo, pameten trening, tekmovalno sezono, pretekmovalno in tako dalje. In to je to. Ne? In zdaj, če primerjamo še en balon nekoga rekreativnega športnika, ta drug balon je pa njegov life, ne? Je pa, ok, ob šestih moram ostati, zjutraj dva froca moram pelati v vrtec, pa imam ob devetih ful nujno pomemben sestanek, ob tečim v gužvi sem ga zamudil, moram tja. In to spet en balon, ki lahko, če povezujem naprej oziroma nazaj, ko sem rekel stres zelene pa rdeče barve, je ta balon zelo lahko obarvan rdečo. Ne? Uh-huh. In tak človek bo rekel, aha, sej šport imam pa za to. Ne? In bo šel čist profesionalno noter. In bo spet samega sebe, težki treningi, ful volumna, ful frekvence treninga, v glavnem vsega si bo naložil, ker bo rekel, aj, da to lahko naredi. Ne? In dolgoročno to ni vzdržno. Uh-huh. To je ta problem. V bistvu ti si dejal, da v bistvu, ko kdo pride k tebi, ki se obrne k tebi po pomoč, reč, ne vem, želi si, bodi si ali začeti ali doseči neke rezultate, da vsadzga posameznika začneš obravnavati kot celoto. Da pač imaš neka vprašanja, kaj ga vprašaš in šele na to v bistvu se lotaš. V bistvu ne. Aha. Sam postim, da dela, pa popozujem. Ne, tako da nališ nek research, koliko je sposoben, koliko je to pred ja. Te okay, da ne bom rekel ne, seveda, ampak neke osnovne stvari, da vidim, spet odvisno od želje posameznika, ki jo ima. Ampak v osnovi se tako zavedam, da, mislim, se zavedam, da vsak človek, s katerim pač delam, se pogovarjam, je za mene nekak neprebrana knjiga, ki jo seveda ne morem prebrati v eni uri. Uh-huh. In si pač dajem čas za to, da ga spoznavam, da vidim, kje so njegove možnosti, kje so njegove omejitve, kakšne želje ima, veliko se tudi pogovarjam o temu, koliko si spal, kakšen dan si imel, koliko si jedo itd. Zato, ker to vem, da so to pomembni faktori v pomenu načina treninga. Če mi je jasno, da mi on reče, ful sem imel naporen dan, mi je meni kot trenerju jasno, da ga pač ne bom ubil na treningu. Ne? Žal pa je tako, da veliko število ljudi je odvisnih od teh, bom rekel, hormona ubijanja na treningu. Ker je pa se dobro počutil, seveda se, ne? Kar pomeni, dober rezultat treninga je premočena majica, ful švica na sebi, če tega ni pač trening, ni ok, ne? In to ni redo. Ne? In moj pristop pač ni tak. Zakaj ni tak? Zato, ker sem že konc koncev 30, 35 let v športu in so mi stvari na nek način zelo razumljivo jasne. Zanimiv mi je bilo tvoj pristop oziroma tvoj odnos do športa, kako se ti odpravljaš laufat oziroma kako tečeš. Nikoli si rekel, da ne greš daljše razdalje, vedno se vmes, malo staviš pa tako, tvoj tek zgleda zelo zanimiv, bi rekel. No? A ga lahko poveš, kako greš, naprimer, če greš laufat, kako to zgleda? Tako, kot si sam rekel, ne štopam se. Ne merim nekih kilometrov vsega skupaj, pač tečem daljših, moja najdaljša razdalja je bila pretečena 10 kilometrov, pa še takrat, ko sem imel neko tekmovalno sezono, smo še enkrat čisto zaforat še štopat, koliko tečem, pa ni bi to niti slab rezultat, tako 37 minut, to je to. Ampak, ko sem zaključil z atletiko, sem si presep nekak rekel, da nočem svoje življenje dvigovati na podlagi rezultatov. Ker rezultati so, enkrat niso. Govorim o teh rezultatih športnih, ne, ker zelo hitro začneš primerjati samega sebe, pa pozabiš na igro. In jaz, kot bom rekel, kot atletika, ki mi je dala to, kar
od katerega konc konca tudi živim. Razumem oziroma želim pač ta pristop še vedno ohraniti. In moj tek je pač enostavno, kakor se počutim. Mm-hmm. Naredim seveda neke ogrevalne vaje, neke vaje za stabilizacijo, predvsem, če vem, da sem tisti dan velik sedel določene mišične skupine, malo zaktiviran, kakorkoli že, pa pač začnem teč. Pa je to kilometer, dva, tri, pet, šest, to je to. Predvsem pretekel, na kaj se sredotočam, nimam ure, nimam štoparce, pardon, nimam nobenih slušalk gor. Predvsem se osredotočam na eden izmed ful pomembnih delov pretekov, ki je na fazo amortizacije in hkrati odboje, ki je konec konca med seboj usklajena. In potem, ko to znaš uskladiti, potem padeš v unflow, ko rečeš, to je to. Uh-huh. Amortizacija in odboje v kakšnem smislu? Pač tako, pristanku, aha, seveda. Aha. O tem bo verjetno še kaj govorila. Ja, ker prav zdaj takoj bo. Takoj, ja. Ajde, greva. In sicer, rekel si, tudi, mislim, kakor sem te malo se pozanimil o tem in onem, je, da vedno, kadar da okrepiš vsako nogo posebej, ker tek je vedno... Enonožno gibanje. Tako, ja, če lahko kaj več o tem poveš. Seveda. Tek je enonožno gibanje, kar pomeni, da je vedno ena noga v stiku, druga noga ni v stiku. Bistvena razlika med tekom pa hitro hojo je žiga. Da se morate biti pri hitri hojo obe nogi na tleh. Torej, kjere faze ni? Je pač te, umestne. Faze leta, le? Tako. Ja. Torej, mogoče, če se zdaj nekratko ostane... Stik s podlago, no. Stik. Ja. Mislim, preteku je ni, no. Ja, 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 itak. Ampak malo zahecen, ampak... če na grobo razložim, katere faze sestavljajo tekaški korak, se pravi faza leta, faza pristanka, faza prenosa, faza odriva, faza zamaha in je potem ta ciklično gibanje, potem tisto, ki nas preteku se dogaja, ne? In prej sva govorila o fazi pristanka in po mojem izkušnjah, pa bom tako rekel, videnju rekreativnih tekačev, pa sem dal že kar lepo število ljudi čez, velika večina ljudi teče z napačno, oklepaj nevarno tehniko teka. Aha. Kljub temu, da razmišljajo o teku to, da je tek ful dober za vse stvari. Ne rečem, da ni. Seveda, da je. Boljš nekaj počet kot nič, seveda, ampak če se vrnem na ta, bom rekel, odnos do teka, pa razumevanje teka, pa kaj sploh tek je, je nevaren zato, ker velika večina ljudi, pa tudi verjamem, če boš ti vprašal kogarkoli, ej, stari, a ti tečeš preko pete, preko prst, bodo vsi rekli, ne, jaz tečem ful tle nekaj preko sredin stopala. Ja, če boš posnel, boš videl, da velika večina teče na peto, bum, mm-hmm, direkt. In to je problem, ne? In zato sem tudi jaz doskrat označen kot unga negativc, ki ne spodbuja ljudi, pejte pa teč. Ne morem biti, zato ker ne. Ker so mi stvari pač, kot sem že rekel, razumljive in hkrati jasne. Ne? In ko govorim o teh fazah, se zgodi to, če dam primer, napačne tehnike teka, je problem tega, da je faza leta predolga, pomeni to, da je stik, pardon, da je pristanek v stiku s tlemi bistveno močnejši. Uh-huh. Nekdo, ki ima 70 kil, teče z dolgimi koraki, 10 km, toliko število korakov naredi in ponavadi je tudi pri nekem takem teku lahko teža pristanka tudi do dva, celo trikratne telesne teže in si lahko predstavljaš, kakšen udarc naredi noter in potem gležen spravaš v napačen položaj, koleno spravaš v napačen položaj, medenica postavljaš v napačen nazaj in dejansko celo naše verigo postavljaš v napačen položaj, ampak on bo še vedno tekel, ker želi teči, potem pa prije do tistih težav, ki sem jih na začetku omenil, od poškod gležnjev, vnetje tetiv, pokostnic, kolen in vsega, kar pač je. Ne? Pa ta procent ne, tekačev, ki se jih poškoduje vsako leto, niti ni tok nizek. Ne? Velik je. Uh-huh. Zelo velik. Uh-huh. Nažalost. Tako da, ja. Kaj pa torej narest? Se najprej naštudirati pravilno tehniko teka, ali kako predno, oziroma se konc konca lahko tudi vključiš, ne? Če kaj, mislim, kakor se jaz to vem. Definitivno se lahko spremenijo stvari v boljšo smer, če preko YouTube posnetko zelo težko bom rekel, mm-hmm, ampak kaj narest? Mogoče prvi nasvet, ki ga lahko tukaj dam, ne sam teči. Mm-hmm. Ker... Fes napačen ga najdu. Ja, ampak kaj naj še delam zraven? Ja. Kolo? Tudi to, mogoče, bom tako rekel, ful je fajn, da se tudi razbremeni glava zaradi ves čas enakih stvari, ne? Tako da, tudi kolo je fajn, bom rekel, hribi itd., ne? Da se pač lahko, ampak če dam primer samo nekega teka, bolj kot to sem rekel, ne sem teč, bolj kot to je treba početi še kakšne vaje, bom rekel, za krepitev mišic, ki so pri teku pomembne, tudi seveda zadnjo verigo mišic, ker konc koncev prej sva govorila o zadnjiči mišici, pa bi se reče še enkrat vrnil na njo, kakšna je vloga zadnjiče mišice pri teku.
Ena izmed glavnih vlog pri teku zadnjič je mišica deekstenzor našega kolka. Se pravi, gre za ekstenzijo potiskanja našega telesa naprej. In če zadnica ne dela, če je mrtva, potem ta ekstenzija nekje mora biti narejena. In ponavadi je ta ekstenzija narejena iz našega ledvenega dela, spodnjega, ki ni namenjen to vrstnemu gibanju ekstenzije. In potem prije do teh težav, kot sem jih tudi, oziroma jih še nisem omenil, tudi do herni, poškod, hrbtenice in podobno. Ne? In poleg tega, da je pač zadnjična mišica, kaj on dela, ona v bistvu stabilizira medenico. In je dokaj nima močne medenice, pardon, ne medenice, zadnjične mišice, pri teku njegova medenica skače gor, dol, gor, dol. In če pozamem dolg korak, potem prije še z dolgim korakom, prije kolena v notranjo rotacijo, prije kolenski sklep v napačen položaj, kolki so v tem položaju, kar ni cool. Ne? Da ne bom čist zabediril ljudi, ki pač sledijo vam oziroma se želijo neke dobre sebine, bi predvsem rekel to, ko je čas, pa ponavač več časa za to vrstne stvari so v neko jesensko-zimskem obdobju, ki ni to, ki je krajši dan in vse skupaj, takrat dejte si čas pa naredite nek proces meseca, dveh, treh, verjamem, da trenerskega kadra v Sloveniji, ki ima znanje v treningu, tudi o teku in podobnih stvarih, je veliko in ali pa nedokama znanje, pejte tja pa naredite določene treninge oziroma vaje, ki vam bodo koristili za to, da boste vi lahko potem, ko bo tega zimskega obdobja manj, konec, pardon, več lahko prenesli tega v tek. Ker tudi pri atletiki, pri meni ni bilo popolnoma nič drugače. V baznem obdobju je bilo ogromno treninga moči, treninga, če govorimo moč, tudi trupa, rok, zadnjičjih verik in podobno. Ne. Veliko je bilo tudi nekih takih osnovnih vaj za stabilizacijo, tekaških vaj, kaj bi lahko še rekel, če sem malo bolj specifiko obrnem, tudi veliko poskoko smo delali in vsega tega, poskoko ne rabite delati, ampak in je potem prije do tega napredka. Ne. Mogoče bi rad izpostavil eno izkušnjo, ki jo večkrat rečem, verjetno veš, kjera je Merlin Oti. Tako, jamajška gazela, konc konca večkratna udeleženka olimpijskih igrov, svetovnih prvenstv in podobno, z zavidljivim vrhunskim rezultati. Bil sem z njo v sodelovanju, pa v istem timu smo trenirali, to bo takrat leta 2001. In je ona prva stvar, ki je prišla v Slovenijo in mi je dala zelo zamisel, pa tega se še vedno držim, vi Slovenci čist preveč trenirate. Ker mi smo trenirali 12 do 14 treningov na teden. Pa to ni bil tako trening, ki prije za porce malo lafa, to bi trening, ki je bil dolg 2 do 3 ure. Pa sem jo tako vprašal, kaj s tem misliš povedati. Je dejansko, kako pa ti treniraš? Je rekla, jaz sem recimo od 6 treningov na teden, imam 2 do 3 težja, ostale samo lahkotnost, igra, vaje itd. Ne? Ampak ona je prišla do tega rezultata. In dejansko, če tako pogledaš, tak način razmišljanja, za katerikoli vrhunski šport velja. Kjerkoli. Cool. V bistvu ti neke prakse, to, kar si zdaj rekel, naprimer, če smo bili zelo, recimo temu nekako strokovni, pa smo govorili o stvarih, ki, ali smo jih nekje že slišali, ali smo jih brali, ali ne mi nekdo že o tem govoril, ampak ti pa vsem se mi zdi, da vsem, če mal dopolnjuješ neke te treninge ali pa je to tudi način življenja z nekimi dodatnimi aktivacijami, naprimer dihanje je eno, pa to kopanje v ledeni vodi je pač neka druga stvar. Kaj je fora teh dveh dejavnosti pri tebi? Oziroma, zakaj bi se mogel temu posvetiti pozornost? Zopet se bom sam en korak pred tem vrnil, zato, da bodo ljudje bolj razumeli, kakšno je v bistvu sploh moja zgodba. Ne. Jaz v bistvu ta ljubezen do športa gojim skozi različno obdobje, malo z drugačnim pristopom, zadnjih 10 let je večinoma sam ljubezen do športa. To, kar vse počnem, je to, kar rad počnem. Ampak imam to srečo, pa v oklepanje sreče, da je to tudi moj biznis, kar se ti včasih zgodi, da ti pač gre na kurac vse skupaj, pa bi rad vrgel vse stran, pa veš, da tega ne smeš narediti. Ne? Zato se zelo dobro zavedati, kako ohraniti samega sebe na nekem dobrem nivoju, da to lahko dolgoročno počnem in zato raziskujem stvari. Raziskujem v smislu tega, da se bom jaz dobro počutil, ker sam veš, kako je. Ne? Najprej moraš biti sam zgled, da si lahko zgled ostalim. In se tega zelo, zelo dobro zavedam in spoštujem to pri sebi in ravno zaradi tega tudi raziskujem stvari, ker se zavedam tega, da nisem več toliko mlad, let imam, kolikor jih še imam pred sabo, ne vem. In razmišljam zelo enostavno, tudi če jih imam še 30, želim biti tudi pri 70-ih še vedno agilen, da bom lahko stvari počel. In iščem načine, kaj mi pomaga. Ena od stvari, kot sem omenila, dihanje. Ne? Torej, dihanje, kaj sploh je dihanje? Ne? To je že prvo vprašanje, ki se lahko človek pri sebi popraša. Jaz se dihanje nekaj naravnega. V bistvu je naravno. Ne? Dihanje brez dihanja pač
zdržiš 3, 5, 6 minut, potem pa pač žal ni več. Ne? In težava dihanja je to, da ga preveč samoumevno jemljemo. In če govorim o nekem napačnem vzorcu dihalnih navad, in zopet bom rekel, velika večina ljudi, zakaj si upam to trditi, ker delam z ljudmi in vidim, kako dihajo, tudi vrhunski športniki, je težava v tem, da dihajo napačno. Kako pa, kaj pa sploh je napačno dihanje? Pod napačno dihanje se izraža oziroma prikazuje to, da je dihanje večinoma poteka samo skozi nos, pardon, skozi usta, da je volumen predihanega zraka na minuto preveč, vam dam primer tega, teh ciklov vdih, vdih, izdih, je na minuto od 18 do 20, tudi več, to veva, da to ni zdravo, pa to govoriva o nešportnih aktivnosti, da je ful prevelika hiperventilacija, hiperventilacija je v bistvu ful prevelik, več CO2 odvajamo z našega telesa, po domače povedano, CO2 pa kestik sta lahko svoja dva najboljša frenda ali pa sovražnika in če imaš ti CO2 v telesu, se potem kisik, ki ga pač imaš, koliko ga imaš, se veliko lažje sprosti po celicah in boljš telo deluje. Ko imaš premalo CO2, si pod stresom, imaš ogromno vneti tudi lahko, glava te boli, fokusa ne možeš in tako dalje. In to je težava tega, bom rekel, preveč vertikalnega dihanja. Vertikalno dihanje, kaj to pomeni? Da ful preveč za pljuči in za vratnimi mišicami diham. Dam primer. In človek se sploh ne zaveda tega. Tako bomo dihali, da, ja, kaj greš na bajk, pa imaš 170 pulza, boš seveda rabo ogromno zraka v sebi, da boš lahko ta puls ohranil pa neko aktivnost naredil. Ampak v vsakdanjem življenju je pa treba čim hitreje se naučiti dihati izključno samo z nosom. Ko se človek enkrat nauči dihati samo z nosom, kaj naredi? Ne bo hiperventiliral, stopnja predihanega zraka bo manjša, bolj se bo počutil, boljši fokus bo imel več, prej, kot sem rekel, stres, rdeče pa zelene barve, z dihanjem zelo, zelo dobro vplivamo na stres, pardon, na živčni sistem, pardon, na zelene barve. Že s tem, ko človek vdihne, pa dolg izdih naredi, kaj čutiš? Umirjenost. In ko človek enkrat začne dojemati dihanje kot najboljši ključ za spremembo svojega lajfa na kateremkoli nivoju, personalnem, nepersonalnem, poslovnem, neproslovnem, kjerkoli, bo začel drugače dojemati tudi vse stvari. Ne bo več jezen nase, drugače bo odzivu, bolj prijazen bo, ne bo več šel z glavo skozi in podobno, ker bo začel dojemati, da ne rabi vsaki čet čez ta ključ. Ne? Zato, ker če se sam veš, ne? Če si skozi pod adrenalinom, rabiš ta adrenalinski odziv skozi med. Tam pa tega ni več. In zato je dihanje iz tega vidika tok zelo pomembno. Ker tudi veliko, bom rekel, izkušen sem dobil sam zadnje 4 leta pri apneji, ki jo delam. Ne? Tam sem se naučil. Moje razmišljanje pri apneji je bilo recimo, da rabaš ful hiperventilirati, ful več zraka, da boš ti lahko nek globok naredil. Hiperventilacija pri apneji je smrtno nevarna. Tam je zelo umirjeno se skupi. Nobenega unga hitrega dihanja, vse poteka umirjeno in potem greš neko globino pač narediti. Rabimo apneja je? Apneja je se pravi potapljanje na v globino, brez nekih pripomočkov, se pravi samo na vdih. En vdih in greš dol, pa se vrneš nazaj. Dolgo časa lahko potem zadržiš? Dih, koliko imaš to? Statične, se pravi statične apneje, da si pač v mirovanju imam 4 pa pol, mislim da. Do globine imam 43 metrov, dolžine preplavane v 50-metrskem bazenu imam pa 129 metrov. Na eno dih. To so dve dolžini pa pol. Ja. Ok, cool. Kar pa tu v bistvu tudi to dihanje je pa pomembno tudi pri tem, kar pa zdaj v zadnjem času počneš, torej v zdaj v karantenskem času sem te videl, si bil v Bohinju velik. In zelo veliko si bil pač v jezeru, tudi kaj je bilo ogromno. Predvsem mraz. Mislim, da kaj z tem Gašparjem? Kaj z mano, malo se vsekam, verjetno ne, res. Ne, mislim tako, ja, mislim, da se rekel, ok, nisem mislim, da se vsekam, ampak da sigurno imaš en point, ne. Veš, kako bom rekel, ne? Zdaj ta Wim Hof, pa prej sem govorila o Emilu Ledenku in podobno, ne. V bistvu z Emilom, on je moj zelo dober prijatelj in me je naučil 4 leta nazaj, da ga Gašpar tem naučil nekaj, ne. In sem prišel do njega z zanimanjem, mi je naučil te dihalne tehnike, mrzotuš in mi je bilo zelo všeč. Ne? In jaz sem pač v bistvu, kot sem že prej rekla, namaram sranja, namaram nekega ful raziskovanja, ki pol se človek zaplete, pa ne ve, kva dela, pa to je pač simple, tle imaš vzem pa nared. In mi je bilo dejansko zanimivo, ne? Zanimivo mi je bilo zaradi tega, ker sem rekel, da vidim, ne če zmorem to, ampak kaj mi bo to dalo.
in mi je dalo res, res, res veliko. In zato to še vedno ohranjam, vsakodnevno se zjutraj zvečer tožim z mrzlo vodo, pogosto hodim v te mrzle jezera in podobno, ampak večinoma to počnem sam. Zakaj to počnem? Zato, ker spoštujem svoj čas, ki ga trenutno dam sebi, ful ne maram to v nekih pasi procesi, pa kol samega sebe to imeti, ker pač mi ne paše. Vidim, koliko sem enih kvalitet pri sebi izboljšil v tem obdobju, v koronskem, predkoronskem in kaj mi še lahko to prinese. In definitivno bom rekel, da če dam neke kvalitete na pladno, kaj mi je pomagal, ful več mirnosti, ful več fokusa, pa ful boljše spoznavanje samega sebe. Ful ena lepa izkušnja, ki se mi je zgodila v času korone v Bohinju, ko sem lep čas bil tam. Spomnim se večera, bila je ura 10 večer, tako ful je bil jasno vreme, jasna noč. Bil je, mislim, da marec, pa tako, veš, ko okoli sebe pogledaš, ful gor, vidiš bele gore, ful taka lepa svetloba, ne. In jaz naredim dihalne vaje, takrat temperatura je bila -3, -4, temperatura vode je bila tam 3-4, ne. Naredim dihalne vaje, se umirim, naredim fokus, grem počasno vodo in sem bil vodi takrat 7 minut. In tako pa 6 minut, da pogledam tako gor, pa gledam tis, pa srečem, to je to. In kaj hočem povedati s tem, to je to, ne? V bistvu nič ne rabiš, da si. In to je tis, ne? Več strane, ki daš na se, več primerjav, ki hočeš imeti. Ne bom rekel, kdo sploh si, ne? Ampak kaj ti ostane? Ampak vedno ti ostane to, kar si pri sebi. In jaz tudi recimo, moj način lajfa, ko se je končal iz profesionalizma, športa, takrat sem imel primerjave, ne? Mogoče me lahko nekdo ocenjuje, da sem kot samotar, ne. Bom tako rekel, ja in ne, ne, ampak ta samota, ki je bila, v bistvu mi je dana na nek način, mi je ful pomagala, pa videla, koliko sem ustrajen, koliko lahko stvari delam, pa koliko lahko pri sebi izboljšujem. In hkrati, konc koncev, ne, tudi neko poslanstvo, da pač drugi mogoče odpiram drugače pogled, način razmišljanja in tudi nek zgled, da sem, ne. In ravno ta samota je tista, ki vidim, kaj se da spremeniti, ker nimaš nekih primerjav, ne. Tam pač je narava, okay, cool. Ok, to je to. In postane mirnost. In bolj, ker človek miren, tudi lepše, lažje, boljše odločitev sprejema, tako bom rekel. V redu. Mislim, da sva zdaj kar, da sva se pomenila, zvedla kar enih par stvari, ki v bistvu nas odtegujejo od pač stresnega vsakdana, oziroma katere so lahko tiste stvari, ki nas odtegujejo od stresnega vsakdana in nas potem nekako zapeljajo spet na poti za samega sebe, ker če se strinjaš, ljudje se kar zdaj lahko zgubljamo v teh negotovih cajtih. Zelo, zelo. Ja, in se mi zdi, da kar potrebujemo pač tako pot do sebe, kakor do outdoora ali pa preko outdoora pot do sebe, tako da se mi zdi, da neki poti si nam nakazal, neki poti si nam odprl, odstrl, tako da najlepša hvala za to, za tvoj čas. Mi pa se, ja, vidimo v naslednjih epizodah podcasta Znotraj navzven, ki ga pripravljamo z in za Extreme Vital, torej bodite z nami še naprej, ker kdo ve, kam bomo šli naslednjič. Čau. Čau.